Na anteno je prišel srebrni letalec iz Oberstdorfa. Erdej Damja! Čestitke za srebro v nedelo. Hvala, ja, en sam ne bi zmogel. Ja, to je res, glede na to, da je bila ekipna tekma. Kukar zgleda, bo na finalu Planici zihr pokal, ne? Držimo pesti. Ja, prosim, da bes, leko mi čakam Planico, kukarkoli je še dolga, pa je še dost prej, ampak v Planici skakati s našimi odspodi, to pa ni nobene tekme, tudi približe, ne tako, da bes. In letos bomo imeli v Planici tudi novo himno. Oh my god, a si predstavljaš? To je tvoja prva naloga. Ja. Gremo. Gremo, daj. Planica, Planica, yo, yo. Snežina, kralj. Flying Damjan in the house. Skakalci kotice letijo pod nebo in slavo Planice v širni svet neso. Pozdrav neustrašnim junakom daljav, prijatelje v strmih in snežnih planjav. Slava, čast velja, sem skakalcem tega sveta. Yo, yo, babe. Hvala vsem navijačem, vidimo v Planici. Radio Antena. Novi hiti. Hudi hiti.